Mi smo akapela skupina Baseless in smo zelo veseli, da danes nastopamo v kavarni hotela Balnea. To ni naš prvi nastop v Dolenjskih Toplicah. Pred 4 leti smo bili že prav tukaj. Tok nam je bilo všeč, da smo rekli, ej, če 4 leta prijemo nazaj, zato vabim tudi bi vzdušje fenomenalno. Yeah.